pozdravljeni. Miha, hvala za predstavitev. V naših srečanjih bova torej z Mihom prek različnih svetopisanskih podob moških in žensk skušala pokazati, kaj vse se skriva v ženski in kaj v moškem. Prav zato, ker sva si moški in ženska drugačna, sva skupaj lahko močna. Če smo si enaki, potem smo dolgočasni. Ta najna različnost ustvarja neko napetost in tako bolj žive odnose. Ko si moški pa ženska dopustita lastne oblike, se seveda med seboj bogatita. To najbolj lastno energijo moškega in ženske pa podpira tudi Jezus Kristus. On nas vedno vodi k spoštovanju drug drugega. Kako pa mene osebno nagovarjajo liki svetopisanskih žena? Bojevnica. Bojevnica me spodbuja, naj uporabim vso svojo moč, naj me ne bo strah biti to, kar sem, in naj me ne bo strah povedati, kaj potrebujem. Kraljica me vabi k pokončni in dostojanstveni drži. Divja ženska. Divja ženska me v bistvu izziva, naj se ne prilagajam, če se ob tem ne počutim dobro. Mati me navdihuje, da sem skrbna, da sem zaščitniška, da sem velikodušna in odprta za Boga, da sem odprta za skrivno življenja. Modra žena me opominja, naj ne silim popkov, da se razcvetijo po zimi. Ljubeča žena pa mi pravi, da lahko svojo ljubeznijo omehčam trdost sveta in tako z vsem svojim bitjem oznanjam veselo oznanilo. Kako pa podobe svetopisemskih žena nagovarjajo tebe?